No, gledajte, raba obnovljivih virov energije zagotovo z načelne ravni ne more biti problematična. Verjetno je raba obnovljivih virov energije in pa seveda hkratno razvoj ukrepov za učinkovito rabo energije kot take ena od edinih pogojev ali pa sploh možnosti za razvoj družbe, ki bi temeljila na nekem trajnostnem razvoju. In mislim, da si je tukaj tako Evropa kot Slovenija zastavila tukaj zelo visoke cilje in zagotovo je, če se osredotočim bolj na gozdove in les, v lesu zagotovo veliko še neizkoriščenih potencialov, seveda govorim za Slovenijo. Rad bi pa v tem kontekstu seveda poudaril eno stvar, da ko govorimo o gospodarjenju z gozdovi, ne smemo oziroma ne moremo izpostaviti zgolj gojenje gozdov ali pa izkoriščanje za rabo energije, ampak govorimo o celovitem gospodarjenju z gozdovi, kjer je pač trajnost, sonaravnost in mnogonamenskost tisti temelj, ki govori o celovitim pogledu na sam gozd. Seveda pa v gospodarjenju nastane tudi del tiste lesne mase, ki je zagotovo primerna za izkoriščanje v energetske namene. No, razprava o načelnem nasprotovanju med rabo ali pa izkoriščanjem naravnih virov za energijo in ohranjanjem biotske raznovrstnosti ali biodiverzitete na drugi strani seveda poteka že zelo dolgo, tako na politični kot na strokovni ravni. Zagotovo tukaj ni enoznačnega odgovora in tista osnovna pot je seveda jasna, sprejeta tudi na deklarativni ravni, da seveda moramo zaustaviti oziroma treba zaustaviti nadaljnje zmanjševanje biotske raznovrstnosti in seveda tudi degradacijo celotnega sistema, kot ga imenujemo sistema ekosistemskih storitev. In celo več na tem področju, kjer ugotavljamo neko degradacijo, vzpostaviti pogoje, da se ti sistemi nazaj povrnejo. Če pa seveda grem zopet na gozd in gozdarstvo, mislim, da imamo v Sloveniji na področju gozdarstva in gospodarjenja z gozdovi že zelo dolgo tradicijo, kako postopati, kako pristopiti k gospodarjenju z gozdovi, ki na eni strani zagotavlja to ekonomsko komponento, izkoriščanje gozdov, kot na drugi strani upoštevanje zahtev z vidika biotske raznovrstnosti. In tudi v prihodnje vidimo glavni inštrument seveda v sistemu načrtovanja gospodarjenja z gozdovi. Tukaj imamo seveda dolgo tradicijo, veliko dobrih izkušenj, seveda nekje v praksi najdemo tudi manj dobre primere, vendar vemo, da moramo ta sistem seveda naprej razvijati v sistemu v smislu še večje transparentnosti, preglednosti, vključevanja vseh, ki izkaže kakršenkoli interes na tem področju in pa seveda, da res se pozanimamo na samem konkretnem območju, kaj so tiste prioritete, ki jih bo potrebno uskladiti, se pravi, vedno prihaja do nekih kompromisov in usklajevanja v sistemu načrtovanja kot takega. Ja, kot poznam sam projekt, seveda ste si zastavili pač zelo visok cilj, kakšne rezultate bo projekt prinesel. Zagotovo vam bo to seveda uspelo in seveda mislim, da bo pač ta princip, ki ga boste nekako definirali kot takega, kot najbolj primernega za delo na področju usklajevanja nekih včasih tudi navideznih kompromisov, prinesel neko novo kvaliteto, bodisi v alpski prostor ali celo širše. Zagotovo ni enostavnih receptov pri teh zadevah, to tudi sami veste, tudi projekt je tako zastavljen in zagotovo ni enostavnih receptov za posamezna območja ali za vsa območja enakih, tako kot ni enostavne rešitve, ki bi trajala na istem območju daljše časovno obdobje. Zato seveda pričakujemo tudi z vidika gozdarstva, da iz različnih segmentov najdemo tiste pristope, ki vodijo do nekih uspešnih rešitev. Ja, gledajte, Alpe so že po svoji vsebini ali pa svojem pojavu nek izjemen sistem, lahko bi rekli ekstremen sistem, in z tega vidika seveda toliko bolj je potrebna neka pozornost in previdnost pri kakršnemkoli razvoju na tem področju. Seveda so Alpe tudi poseljeno območje in tukaj seveda pričakujemo določen razvoj v smislu tudi gospodarskih dejavnostih, razvoju rabe prostora in podobno. Seveda pa treba, tako kot sem že omenil,
pri tem postopati previdno, zahtevati oziroma preveriti našo sprejemljivost naših odločitev. Sprejemljivost naših odločitev pa seveda preverimo samo takrat oziroma na način, da imamo čim več osnovnega znanja v teh sistemih, da znamo komunicirati med seboj, povabiti k pripravi rešitev vse deležnike oziroma tiste, ki so zainteresirani, in samo na tak način bomo dolgoročno z razvojem tega sistema lahko prišli do sprejemljivih rešitev vsaj za večino tistih, ki živijo v tem območju. Moram pa verjetno izpostaviti tudi to, da kot sem omenil, Alpe so ekstremen sistem, ekstremen ekosistem, tukaj ljudje živijo že od davnine in mogoče treba tudi v tem prostoru poiskati neke tiste zgodovinske primere dobrih praks, ker včasih so ljudje le bili bolj odvisni od energije, ki je bila pridobljena v svojem lastnem okolju ali pa v bližini. Mislim, da se kakšno tako prakso da tudi v tem novi družbi ali pa sodobni družbi uporabiti.